veseli pod tepin. Hojla tri, hojla dva, res sem pravi pod tepin. Zelena pištola, kaj me pa tako gledate? Dobro jutro. Se vam ti čudno, da mi pravijo pod tepin? Pa ni, sploh ni čudno, ker je res. Pravi pod tepin sem. Dovolj, da se malo ozrem na okrog in zagledam belo cesto. Takoj se vprašam, le kaj je tamle, ker zavije cesta na desno. Pa že začutim krc, kako me zasrbijo pod plati. In noge se kar same premaknijo. In preden se dobro zavem, že korakam po cesti. In potem si rečem, zelena pištola, pa sta spet na najni dobri stari cesti, fant moj. Še malo pa bova naletela na veselje ljudi, ki živijo v veselih hišah sredi veselega cvetja. Zelena pištola, le kam so me pripeljale te moje nesramne noge? Tukaj piše. Hej, kaj piše? Prva črka je M, a ne? Druga je I. To sem se še naučil, ker sem še hodil v šolo. Tretja. Zakaj nisem v Boga mama in naprej hodil v šolo? Ampak kaj, ko je šola stala ob cesti moj pod plati? Gremo. Potepin, reši se skrika, da se prikaže policija, si ne reči umaknem s poti. Gremo. Pa kaj nas tako naganjaš? Vse se še pošteno zdanilo ni. Domov, kuče, nazaj, domov. Tiho, Nacek, bomo že kaj naši dobre ljudi boš videl. Gremo, če županja hočete, da greste stran, boste pa šli. Nič ne pomaga. Pa vse toliko počakaj, da še enkrat pogovorimo z županom. Saj nas ne more kaj odgnati z naše hiše. Tu smo doma. Mislim, da boste več pogovarjali. Komanda. Pa saj smo vedno tu doma. Sosedje smo. Nazaj. Župan, če ne smemo čiti, došel bom še jaz slišal. Kar naprej. Jaz bi rad stal tukaj pri kartici in pri Mojci. Tudi Mojca bo morala stran, vse je noč še tak. To je laž! Ja, kar podimo, tudi tako ni mogoče več živeti. Mojci, noče ni tak! Tiho bodi, Nacek, vse ni vredno govoriti. Ja, za poštene ljudi tukaj ni prostora. Ubogi ljudje, le kaj so stavili, da jih odženejo iz... Ja, kateri kraj je to? Še vedno ne vem. M-I. Pa naprej. O, deklica. Dobro jutro, tujec. Počakaj malo, povej mi, prosim. Oprosti, mudi se mi. Zelena pištola, se ne gori voda. Mojca! Slišiš, pozna sem, po žemlje moram. Mojca! Gospa županja. Sej se komaj zdanilo. Kje so žemlje punčara, Lena? Z Bogom vidiš, da moram pojteti. Povej mi samo, kateri kraj je to. Mirni dol. Zelena pištola. Tole pa Mirni dol. Mojca! Pištola zelena, nevarnost pred vrati. Kje si, nemanica? Kra. Kaj, kdo? Kaj je to? Kra. Še noca se boš delala nesramnica, a ni dovolj, da nas se te oče ropal, zdaj se pa še nočuješ. Kra. Le počakaj me. Kra. Kdo si pa ti? Kra. O, dobro jutro želim, lepa gospa. Si gluh? In sploh kaj to pomeni? Pomeni kaj? Ta tvoj kra. A, to, kra. Vrano pozdravljam. Vrano pozdravljaš? Vrano vsako jutro pokliče in če se oglasi, potem vem, da me bo lepa gospa s prijaznim glasom povabila na zajtrk. In prav Aležim se nas zapovabilo, ker mi že močno kuli po želodcu. Kaj? Taka nesramnost? Kako si upaš? A sploh veš, da sem jaz? Vem, prijazna gospa, ki me vabi na zajtrk. Ne, jaz sem županja. Gospa županja je iskrena hvala, da ste me povabili na zajtrk. O, ti lažnivec. Gospa županja, Vrana ne laže. Zdaj mi je pa dovolj. En ta tatinski nas je že ukradi, zdaj pa spuščala v hišo še drugega. Ta tatinski? Tako je, ta tatinski župan opisa, oče tiste nemanje Mojce, ki še vedno ni nad žemljami. Kaj pa vam je pisal, hočem reči, ta tatinski ukradel? Našo največjo dragocenost, naš zaklad. Zaklad?
Zaklad, županovega najboljšega, najzmotljivega svetovalca. Svetovalca? Ja, našega pametnega, enkratnega papagaja Modrijana. Zelena pištola, papagaj pa županov svetovalec. Svetovalec, pa še kako dober. Župan se je z njim vsem pogovoril. Zelena. In papagaj se je z njim vedno strinjal, če me muž na primer vprašal. Kaj pravi žalubijate? Moja žena bi rada novo obleko, naj jo jutri kupim. Je Modrijan vedno odgovoril, naš župan je modra glava, to bila je misel prava. Vedno? Vedno. In potem me mož kupi obleko? Jasno, pa kaj se sploh pogovarjam s seboj? Pa beri se zdaj, da tistega pisarja bomo čez 2 dni spodaj gost obesili, če preprič ne izgineš, boš visel poleg njega. Prosim, gospa županja, usmilite se mojega očeta, ni ukradel papagaja. Modrijan je mogoče odlete skozi okno, mogoče se bo sam vrnil, samo malo počakajte. Nič ne bomo čakali. Šla ga bom iskat, se ne more biti daleč. Ne boš ga našla, pač bi ga iskala leto dni. Te pa v hiši pripravi zdaj, da ti se poberi, da se nikoli ne prikaži več pri nas. Ja, pa hvala za prijaznost. Da bo našla papagaja, smešno. Nihče ga ne bo našel, samo se vid bi ga lahko, ampak njega ne bosem. Ne spim. O, potepin, le kam si zašel? Tole pa ne bo mirni dol, zmešani dol, jaz bi morali napisati na tablo, ali pa neprijazni dol, kruti dol, zoprni dol, da se mi bo vsi pametni ljudi nadaleč izognili. Zdaj pa napni možgane, potepin. Tule nekaj smrdi. Papagaja županov svetovalec, pisar ga ukrade, papagaja nihče ne išče, naša bi ga samo se vid. Zelena pištola, smrdi. Ne, diši. Stojec. Glej, punčko. Malo kave sem ti prinesla, ni preveč dobra. Gospa županja pravi, da ne smem porabiti veliko sladkorja. Dobra punčka, se hvala. Hitro popij, ne pustijo me radi z hiše. Bojijo se, da bi šla iskat papagaja. Ampak kita tako dragocen bi morali biti veseli, če bi ga našla in prinesla nazaj. Ne vem, se sama ne razumem. Pred tednom dni je prišel k nama zvečer policej. Vklenil očeta in ga odpeljal v ječo. Zjutraj je prišel po mene in me pripeljal sem v županovo hišo. Župan mi je rekel, da je oče ukradel papagaja in da ga bodo zato obesili. Jaz pa moram do smrti delati v županovi hiši, da povrnem škodo. Uboga punčka. Ampak jaz vem, da oče ni ukradel papagaja, vem, da ga ni. Tega papagaja bi bilo treba poiskati. Saj sem hotela, pa me nista pustila. Ne zapravljam časa, sta rekla. Smejala sta sem dejala, da bi ga našel samo vse vid. Ja, to sem slišala tudi sam. Čudno. Kaj ne napravim? Očeta moram rešiti. Ja, če lahko tega čudnega papagaja samo najde vse vid, zelena pištola, njega torej poišče. Kako? Preprosto. Šla bo k vsevidu in ga prosila, naj ga poišče. Seveda že dolga leta nihče ni videl. Kdo ve, kje prebiva? Mojčica, potepin je potepin, ampak kdor ima oči odprte in ušesa umita, marsikaj izve, kar drugi ljudje ne vedo. Prav, pojdiva. Mojca, kje pa si? Tole je pa Katica, županova hčerka. No, če je podobna mami? Ne, prijazna je in radi se imava. Mojca, tukaj si jaz te pa tako iščem, a mi namažeš koza zajtrk? Katica zdajle ne morem, nekaj važnega moram opraviti. Ne ti mamica namaže kruh. Mamica in ati se samo prepirata, same sploh nimata časa. Katica zdajle res ne morem. To pa je tale. Tole je. Jaz sem. Cvetlični možic. Dobro jutro, gospodična. Cvetlični možic, tega pa še nisem slišala. Nisi slišala, veš, ampak tole je velika skrivnost. Obljubiš, da nikomu ne boš povedala? Obljubim. Vidiš, Katica, mi cvetlični možici se znamo pogovarjati z rožami. Pridi no poslušaj, mogoče si pa tudi ti cvetlična deklica. Nič ne slišim. Kaj poslušaj, kako se prepirajo z vetrom. Tale pravi, lase si mi razpuštral, tale kapico si mi odnesel, tale pa se smeje, hi. No, a slišiš? Ja, slišim nekaj,
ja si ne razumem. Kje pa si? Majica, kje pa si? A sta šla? Mama, mama! Majica, pa kje je ta punčara? Tukaj je ni, poglej pred hišo. Majica šla je, pa mora nekaj narediti, je rekla. Daj mi mir pa pojdi v hišo. Majica, smrkla Lena, oglasi se. Tukaj tudi ni. Ni mogoče. Mojca, Mojca. Da ni šla iskat? Ker se vse preveč boji. Majica, kaj pa je to? Hej, neki skodelica. Njena skodelica? Njena. Potepin, gospod župan. Potepin. Potepin pa če se potlati kdo ve kje. Gospod župan. Prava reč, če potepin se bo že odklatil, kot se je priklatil. Gospod župan. Ti buča trapasta, Mojca je šla z njim. Sej sem vedel, da bi tudi njo morali zapreti mečo. Ampak ne, ti si hotela imeti sluškinjo. Gospod župan. Kaj je? Zdaj ne gre za to, ampak Potepin poznaj v svet in tale gotovo ve, ki se prepiva sedi. Gospod župan, naloga pravljena. Ja, dobro. Da ve, ki prepiva sedi. Prav mogoče. Sej sem vedel, da te ne smem poslušati. Nič nisi vedel, tako si neumen, da se ti še je papagaj naveličal. Molči. Neumen, ja. Ti si pa Lena, sluškinjo moraš imeti, ha? Trapasti. Lenova Lena. Šla brez možganov. Voda neumna. Ne morem več. Gor in dol, vidno gor in dol. Ja, stražim. Mojster se vidi, pa spi in mrči. Že 20 let. Včasih so prišli sem kaki popotniki. Pa sem jih pregnala. S snegom in vetrom. Pa tako rada bi jih vprašala, kako je tam spodaj. Ampak se vidi, nikoga noče videti. Tudi jaz bom malo zaspala. In smo mrčala. Teta, počakaj! Kaj je to? Nekdo prihaja, čisto blizu. Kaj ne naredim? Kak jaz ne, vihalo, moj veter. Kam smo zdaj zašli? Nimam pojma. Teta, jaz se tako lačem, pa tako utruje. Jaz tudi. Nič čudnega, saj smo ves dan na vozi. Poglejte tja. Kam pa, pusti, da se spočijemo. A so to skale? Ali je... Kaj? Pravzaprav ne vem, ampak zdi se mi kot stara trdnjava. Prav imaš. Mogoče pa tule živijo ljudje. Mogoče bi dobili kaj za podzor. Mogoče bi lahko tam skuhali gobe, ki smo jih našli. Ja, gobovo juha bi jedel. Pridi, Nace, gremo še tako šček naprej. Mogoče pa tule živijo ljudje. Kaj ni to sneg? Sneg, saj se še jeseni dobro začela. Prav imaš, nekaj tam je pada, pa kam si vedel vse dvignil? Babi, hitro pojdimo rajši na zelno lino. Pa ne, naš župan se bo v zapor, še vedno boljše, kot da nas biha potegnil. Ja, hitro poberita še te stvari, pa hitro nazaj. Dobar dan, kaj pa vi v taki naglici? Teta Olga, teta Dana. Beži, Majca, slišni vihar se obeta. Kaj pa smo počeneš tukaj tako sama, hitro nazaj, ne varbe. Tu nekje, ko bi pa se lit naprej morava. Nikar
pripovedujejo o tem kraju. Da je res malo grozljivo. Pravijo, da se čuje nadoma, kar pripodi glas snegom in vitrom, ki tako dvejco potisne v prepad. Utrujena sem, noge me bolijo, ne morem naprej. Mojčica, zdrži se, zdaj sva gotovo že blizu, tu nekje mora biti Vsevidova trdnjava. Samo malo ne si skočijem, ves dan sva hodila. Veter, čutiš veter? Nazaj. Ti se zaskali, naj veter potegne v glavin. Prav pa hitiva. Mojca, sneg! Jaj, sneg! Nazaj morava! Ne smeva nazaj! Mojca, ti se zaskali, če naj veter potegne v glavino. Ne, naprej morava, sam si rekel. Ampak ne v snegu. Morava, nima več časa. Mojca, nikar. Sej to sploh ni sneg. Kaj praviš? To sploh ni sneg. Kaj pa je? Ne vem. Zdi se mi kot papir, sploh ni mrzel. In tudi to pisanje. Nama boče pokaži. Poglej, papir je papir. Zelena pištola, taj pa prehuda. Po sveta sem obhodil, ampak takoj me pa še niče ni potegnil za nos. Kaj se zdi, bi imel rajši pravi snežnije, vihar? Ne, prav imaš. Ampak zdaj pa malo pogledal, kaj je tale lažni vitež. Saj ga ni več. Hej, je kdo tukaj? Pojdite proč! Hej, te neha obudeta, zelena pištola je pridi bliže. Pojdite že. Počakaj, pomagaj nam, mojstra se vida iščeva. Ne moreta k njemu, nikoga noče videti. Ampak mi pa moreva k njemu. Ne moreta. Prvič, da nisem mogla pregnati vse ljudov s svojimi lepim metežem. Ti si ta grudova, ti bom že pokazal. Pa čakaj, pa te pim. Zakaj ti ne hotela pregnati? Kje ne smeta naprej? Saj bi mojstra se vida samo prosila za pomoč. Ne gre, v velikem se vidno nima časa. Poslušaj me, ti lažnivi sneženi metež, če mi da se preplezala sem bil, ker tale pučka potrebuje pomoč. In če naj po tej priči nadpelješ k mojstru Vsevidu... Ne bom poslušala, ne smem vaj peljati k njemu. Lepo vaj prosim. Poslušaj, za življenje granite mojstra Vsevid ne more imeti važnejšega dela, kot rešiti življenje. Pa kaj tako pomembnega dela? Ne morem pa povedati. Ampak zakaj ne? Ne smem. Zelena pištola, zdaj pa povej, ali pa te bom. Saj bom pa povedala. No? Spi. Kaj? Spi, pa dnevi spi. A boste se šla? Prosim, pojdite. Po dnevi spi? Po dnevi, pa po noči, že 20 let. A boste zdaj šla? Ampak zakaj spi? Ker noče ničesa več videti, ker noče ničesa več slišati. Ampak zakaj ne? Pravi, da je še preveč videl in slišal. Noče več. Zelena pištola, se ne more verjeti. Prosim vas, samo za trenutek ga bova zmotila. Nemogoče. Pa pravi, da so vsi ljudje enako dolgočasni. Mene še nekako pa prenaša. Pravi, da drugače govorim kot večina drugih ljudi. Pa ne vem zakaj. Če samo to, jaz bom govoril, kot če zlepa ni slišal. Na P, na B ali pa na G, če mu bo ljubše. A ne, Mojca? Ne vem, jaz ne znam takih jezikov. Nič ne vem, bom pa jaz govoril. Ne moreta! Seveda moreva. Vse zmenjeno, naprej. Ampak jaz ne vem. Jaz pa vem. Na pa, prepej, grepimo po.
ne hotel sem reči. Stopo, vapani pil, se pevi pit. Kaj? Tiho, zdaj sem ti povedal, da bo govoril na P, mogoče se pa še tega ni naveličal in se bo zbudil. Stopo, vapani pil, se pevi pit, mi pismo pot, mi pišli pi. Oh, majster, se vid, prosim, zbudite se. Bom poskusil še glasneje. Stopo, vapani pi, mopojca pa proposi pi. Kaj pa je, a je moja gubja juha že skuhana? Mama, majster, jaz zaraz nisem kriva. Kakšna gubja juha? Dajte mi mir. Kakšna gubja juha sem te vprašal? Mama, majster, se vidi, je samo gobovo juho. Pa še to samo z rozinami. Kaj? Gobova juha z rozinami? Ja. Pa pred leti je kuharica, barica, po moti stresla gobovo juho na mesto po rozine. In mama, majster, se vidi, je bil navdušen. Rekel je, da takšne juhe še ni nikoli jedel. Gobova juha z rozinami. Saj je se eno, če hoče z rozinami, pa naj bo z rozinami. Samo, kje jo ne dobimo. Barica! Ja, zaklej pa ta kasila. Imaš pa popravljeno juho za mama, majstra? Kdo sta pa tale dva? Jaz sem potepil tole, moje Tanja, tole poznaš, ampak mi bi radi gobo juho z rozinami za mojstva se videl, ampak hitro. Kje jo ne pa vzamem? Kaj? Imaš pa popravljeno juho za mama, majstra? Vse sem ti že včeraj povedala, da so bile to zadnje gobe. Tule okrog je vedno več ljudi, vsi slikajo za gobami. Ampak zakaj nisi pravi čas nabrala drugih? Ker me tale ne pusti daleč v gost. Boji se, da bi ušla in bi morala sama kuhati gobje juha z rozinami. Barica, teci poišči gobe, mudi se, da ga bo juha zbudila. Zakaj pa ta kanaglica, mojster se še 2 dni ne bo zbudil? Mora se, sicer bo prepozno. Ne sprašujte, sreča koga, ki ima že nekaj gob, prosim, naj ti da, za življenje gre. Ja, vse že gre. Za kakšne življenje pa gre? Za moje žene. A gre za tvoje? Ne obiraj se, pojdi že. Ja, saj sem rekla, da gre. Da se nič ne zgodi, potem se pa enkrat tako modi. Spi, zastonj smo prišli. In če še juhe ne bo kmalu, da bi ga zbudila, bo prepozno. Ubogi očko. Deklica, mama, mogoče bi papa poskusila. Veš, najrajši imamo muziko. Mogoče bi kaj zase zapela. Ampak ne smeš mi izdati, da sem ti jaz povedala. Želena pištola, hitro kaj zapoj, Majica. Ampak kaj? Ja, se eno kaj. Daj, Majica, karkoli. Že vem, tole bom. Enkrat je bil en majhenškrat, enkrat je bil enškrat. Kako lepe sanje. Ne, majster, se vi to niso sanje, jaz sem pela, prosim, zbudite se. Še enkrat poskusi, glasneje. Pa tepim, pomagaj mi, ne morem glasneje. Jasne, ti stražaka, stražarska, tudi pomagaj. Rada. 3, 4. Imel je dolgo bradico, siva je bila. Na hrbtu je nosil krožnico, nepolno je bilo zlata. Lepa muzika, kar naprej, lepo, še. Mojstra se vid z veseljem smo še enkrat zapeli, ampak prile pa prosim pogledaj skozi svoje očala. Ah ja, prosim, pogledajte. Poslušajte, mojstra vse vid. Ne bom poslušal, sem za vse slišal, sam dolg čas. In mi povejte, kje je županu papagaj Modrijan, prosim. Mojstra, nikar ne zaspite, kje je županu papagaj Modrijan? Sto papagajev sem že v dolgočasne ptice, nočem jih več videti. Mojstra, če tega papagaja ne da mu bo oče tele deklice v glavo, prosim. Toliko glav sem že videl, toliko glav. Zaspal je. Očka, kaj naj storimo? Imami, polno košaro, tako bom pristavila juho. Počakaj, Del bo z nami pela. Kaj? Temu se bo res mi še ne premoram pogube, ker gre za življenje, se ne pepojim. Jaz se kuhara in se ne pev
predolgo kuhala. Poveje, znaš, enkrat je bil neenkrat. Jasno. Potem nam pomagaj, prosim. Pa ne bi se eno prej predstavila, Juhe? Ne! No dobro, pa dejmo. Enkrat je bil en majhen škrat. Enkrat je bil en škrat. Lepa muzika, tako da že dolgo nisem spal. Mojster, prosim, zbudite se. Zdaj pa tako na glas, da mu bo zabobnel v ušesih, kao od začetka. Glasneje ne znamo. Že vem, prosim, pomagajte nam, samo vidim, ako že še pomagate. Prosim, vsi zapajte z nami. Koliko morate glasno? Če jaz znam, boste tudi vi. Dajmo, otroci, vsi. 3, 4. Enkrat je bil en majhen škrat. Enkrat je bil en škrat. Hej, kdo poje? Pa se je zbudil. Mojsta, midva sva, prišla sva vas prositi za pomoč. Pomoč? Jaz sem malce z Minega dola. Pravi, da me oče krade papagaja. Če ptiča do jutri ne najdemo, bodo očka obzorja obesili. Prosim, pogledajte skozi svoja čudežna čala in mi povejte, kje je papagaj, prosim. Da bi pogledal, že mnogo let nisem mat naključuje očala. Prosim. Tudi jaz prosim. Tudi jaz. Drugače pa ne bo, Juhe. Še vi prosite hitro. Prosim. No pa ne bo, samo pomagajte mi vstati. Seveda. Stažarka Darka, Baleca, prinesita skrinjo. Vidim. Ja? Vidim. Ja? Vidim papagaja z modrimi krili, z belim čopom na glavi, Pravi je. priklenjenega v kleti, V kleti? v hiši beli, veliko pisanimi rožami na oknih, na trgu, kjer stoji tabla z napisom Z napisom? Mirni dol. To je županova hiša. Župan ga je skril. Ampak zakaj? Ne vem, ampak malo bomo izvedeli. Hitro domov morava, majster se vid nikoli ne pozabila, da ste mi pomagali. Že dobro, že dobro. Hvala. Tudi jaz hvala. Srečno hodita, pozdravljena. Z Bogom in vlada sestrem. Adijo. Srečno, stražarka. Srečno. No, pa je spet mir. Malo bom podremal, potem pa si bom privoščal juhico. Tista pesmica pa je lepa. Zdi se mi, da je še nisem slišal. Bom moral spet kdaj pogledati. Mogoče se pa spore dogaja kaj novega. Ja, lepa pesmica, ja, lepa pesmica, ja, lepa pesmica. Dolgo si hodila. Vem, spodaj pri Vešalih je množica ljudi. Ko bi bilo že vse to mimo, ko bi bilo že mimo. Ne zakaj sem te poslušal, pa še Olgo in Dano pa malega Nacka smo nagnali. Ne bodi taka cmera. Sploh pa si tisto vinogradem na njihov zemlji ti izmislil. Vse je narobe, jaz sploh nočem več biti župan. A se ti zmešalo? Če se mi še ni, se mi še bo. Sama veš, da je možak nedolžen. Molči, vsak hip ga bomo pripeljali mimo. Gleda, boš govori, kot se županu spodobi. Ne more. Seveda moraš. Že gre.
še hoče župan, ali še ni dosti tvojih krivic? Jetnik, tako se ne govori za gospodom županom. Krivic. Zveri se! Jetnik, zdaj ko otajaš v smrt, te še enkrat vprašam. Priznaš svoj zločin? Sam dobro veš, župan, da nimam kaj priznati. To je tvoja zadnja priložnost. Vrni papagaja Modrijana. Jaz pa zadnjikrat ponavljam, nismo kradli papagaja, zato ti ga ne morem vrniti. Policaj, odprej ga pod vešala, mogoče pa tam kaj poznal. Samo trenutek še, župan, kaj je z mojo Mojco? Mojca ni tukaj. Kaj ste storili z njo? Tvoja hči je všla, kaj je sram, da ima latinskega očeta, da veš. Ni res, lažeš. Da lažem? Ozri se okrog, kje je tvoja ljubeča htjakica, da bi se poslovila od očeta? Moja Mojca, saj ni mogoče, da je verjela te laži. Mojca. Kaj kličijo, tvoja punčka je že za 9 gorami. Mojca, punčka moja, kjerkoli si, bodi srečna. Pojdita že. Naprej, premakni se že. Prav imaš, pojdiva. Ačka! Tu je Mojca, Mojca! Ačka, pa čakajte! Napravljam šetniku. Majca pa si spet tu. To ni več jetnik, takoj mu snemi okove. Kaj pa to pomeni? Sej sem videl. Ne zakaj sem te poslušal. To pomeni, ko so pa gospa župana, da je ta možak nedolžen. O, to už pa nekaj dokazal, ti ne sramneš. Seveda bomo dokazali. Policija obuka gospod županu in pojdi po dokaz. Kaj? Sej sem videl. Kom pa? Stopi skozi tale vrata župana v hišo, pa po stopnica navzdol in tam boš našel. Nihče ne bo hodil v našo hišo, še ne ima ta oklet. Kaj naj storim, gospod župan? Policajka, pojdi, sej tako vse vedo. Si znorel? Seveda bomo natanko vemo. Ničesar ne veš. Da, na županovi kleti spri papagaj Modrijan. Kako? V naši kleti? Da, očka, v županovi kleti. Ampak zakaj, župan, zakaj? Moč, ničesar ne priznaj. Ti molč, ti si me spravila v to kašo. No, župana, daš besedo. Tudi nam povej. Zakaj si nas vrgal sliše? Ja, zakaj? No ja, dolga leta je bil papagaj Modrijan moj svetovalec in vedno je govoril, naš župan je modra glava, to bila je misel prava. O, kako nebečati si bili to. In prejšnji teden pa, ko sem se odločil, da bomo podrli Olgino in Danino hišo in tam napravili vinograd, pa je nenadoma zavreščal. Naš župan je to poglav, kar si zmisli, nič ni prav. Modrijan je pa res Modrijan. In to je ponavljal kar naprej. Kakoli sem ga vprašal, vedno isti odgovor. Tako se je vse začelo. Olga, Dana, oprostite mi. Se pravi, da smemo nazaj v našo hišo? Seveda. Policaj, snemi jetnik okove. Da, snemi jih in jih natakni meni. Prosim, nočem več biti župan, odpeli me v ječo. O ne, ječa bi bila premila kazen. Župan ne se preselito na vejto v robu mesta, ampak se boj morate vzeti papagaja Modrijana. Policaj, pojdi pa na klet, ročak je bil že predolgo tam spodaj. Ja, no, če tako pa gre. Očka! Mojca, Potepin, hvala vama, ampak kako ste izvedela? Se vid nam je povedal. Se vid, kako pa sta našla k njemu? O, to je dolga zgodba. Jaz pa sem tam le zagledal. Kaj mislite, kaj? Lepo bilo cesto in na koncu ovinek. Prej sem ga našel. Molči, odnesi ga že. Diklata bi župan, tudi papagaji si napovedati, kaj si mislijo. Kar pojdite in vzemite papagaja s seboj, to bo dovolj pokore. Gremo domov. Domov. Srečno sem. Počakajte, pomagam vam vnesti. Mojca, jaz bi tako rada ostala pri tebi. Katica, zdaj ne moraš iti starši, ampak kada hočeš, mi lahko prideš obiskat. Ali bi ostal pri naju? Ach ja, ostani! Mojca, Potepin, ampak dobro na oči odprte in ušesa umita marsikaj zve, kar drugi ljudje ne vedo. No ja, pa srečno hodi, pa še enkrat hvala, pa še pridi kdaj mimo. Hvala ti in srečno! Rad potepam se po svetu preko hribov in dolin. Koga srečam, vsakdo pravi, glej veseli Potepin.
Hvala.